Namreč znanje je tisto, ki nam omogoča razumevanje, sprejemanje in usmerjanje procesa staranja, je podlaga za medsebojno razumevanje generacij in skupno oblikovanje družbe prihodnosti, ki staranje populacije razume kot dejstvo in izziv, ne pa kot breme. Zgodbe staranja bo predstavila dr. Tina Bilban, ki deluje kot raziskovalka, literarna kritičarka, urednica, prevajalka in avtorica. Njeno delo se vse skozi odvija na preseku sodobne znanosti, filozofije in literature. Prosim. Lepo pozdravljeni, najlepša hvala za tole predstavitev in za vabilo. Jaz sem zelo vesela, da lahko zgodbe staranja danes predstavim tudi tukaj. Namreč, zgodbe staranja so pravzaprav en tak zaključek niza projektov, ki so potekali pod okriljem Slovenske nacionalne komisije za UNESCO. Začeli smo pravzaprav s projektom skozi knjige Pogovoru o starosti in glavni namen tega projekta je bil pravzaprav nagovoriti mlade, da se jih staranje tiče. Da se jih tiče, ker se oni starajo, da se jih tiče, ker se starajo njihovi najbližji in da se jih tiče, ker se stara družba, v kateri živijo. In da pravzaprav je znanje tiste, ki jim lahko tukaj bistveno pomaga. Če imajo znanje, lahko vplivajo na svoj proces staranja, lahko razumejo, kaj se dogaja okrog njih, se lažje soočajo, naprimer, ko pri svojih bližnjih opazujejo starostne bolezni, simptome, ki prihajajo skupaj s starjem in tako naprej. In tudi, kot smo danes že večkrat poudarili, če imajo to znanje, razumejo, da tudi se družba stara ni problem, ampak dejstvo, ker če imajo znanje, ga lahko izkoristijo in pravzaprav oblikujejo neko družbo, v kateri bojo vse generacije pravzaprav sodelovali in gradile družbo, ki jim ustreza. Ta dialog v pogovoru o staranju smo pa v bistvu odpirali z izbrano dobro literaturo in sicer z tako imenovanimi v našem projektu mlajšimi učenci v tretjih in četrtih razredih, ker smo delali s slikanicami, ker je v bistvu v zadnjem času v slovenskem prostoru ogromno res kvalitetnih in kompleksnih slikanic, ki v bistvu so zelo večnaslovniške. In slikanice so nam na nek način omogočili, da smo v bistvu delali v razredih neposredno, da so otroci brali, si ogledovali ilustracije. Imeli smo tudi eno medgeneracijsko srečanje, na katerega so povabili babice in dedke, druge starejše prijatelje in sorodnike in to je bil en tak zelo, aktiven in prisrčen dogodek. No, se mi zdi, da je bila tukaj literatura tudi en tak pomemben povezovalec medgeneracijski. Medtem, ko z učenci iz višjih razredih smo pa delali tako, da smo jim pravzaprav prinesli en paket izbranih knjig v razred, so si izbrali vsak svojo knjigo in potem smo v bistvu na tem gradili nek dialog, ki je pa potem tudi prerasel v to, da smo se pogovarjali o bioloških pogledih na staranje, o njihovih izkušnjah, odpirali nekatera filozofska vprašanja, ki se tukaj postavljajo. Izkazali se je, kot sem že rekla, da je v bistvu literatura tak zelo dober posrednik, zelo dober način odpiranja teme, ki je pravzaprav še vedno tabuizirana. Veliko krat se nam zdi, da to pravzaprav ni tema, ki ne bi odpirali z mladimi, pa so bili mladi zelo zagreti za ta pogovor in smo v bistvu lahko z literarnimi deli odprli marsikatero temo. Izkazali se je tudi, da ko mladi berejo, pravzaprav črpajo to znanje iz knjig in se v njih zelo usidra, pravzaprav tako, kot če bi ga doživljali. In to je šlo v bistvu v obe smeri, v negativno in pozitivno smer. Namreč večkrat se je izkazali, da se včasih bojimo pravzaprav otrokom konkretno prikazati teme, kot je staranje, kot je smrt, pa tudi naprimer malo bolj kompleksne znanstvene poglede na te vidike. Ampak ko avtori v bistvu te podatke spustijo, jih otroci probajo zapolniti, te zapolnitve pa niso vedno pravilne. Ampak ker so to prebrali, ker so si tukaj ustvarjali neko sliko, ta slika zelo dolgo ostane, z njimi jo je zelo težko potem premakniti. Po drugi strani pa, kadar gre za neka res kvalitetna, kompleksna dela, ki povezujejo literarne elemente z nekimi točnimi prikazi, naprimer nekih simptomov, se pa otrokom tudi to pravilno znanje zelo usidra. Mi smo imeli naprimer zelo dobro izkušnjo s knjigo Bombonček za dedija Edija, ki opisuje, kako se vnuček sooča z demenco pri pradedku in potem, ko smo se v okviru kviza pogovarjali o demenci, smo znali otroci zelo dobro v bistvu te motive iz literarnega dela povezati simptomi demence, naprimer z letakom zdravstvenih organizacij. Tist, kar se je tudi izkazalo, namreč, kot sem že omenila, imeli smo ene vrste biološki kviz, na katerem so sodelovali otroci in njihovi starejši gostje.
Kviz pa se zaprav zato, da smo angažirali otroke. To je bilo v bistvu neke vrste predavanje, ker pa je otroke v bistvu zelo zanimalo, ker jim bomo mi pojasnili, na primer, kaj je staranje, kako poteka demenca. Zato, ker so pred tem odgovarjali neko vprašanje, jih mi je res zanimalo, zakaj so imeli prav, zakaj niso imeli prav. In tukaj se je izkazalo, da so pravzaprav mlajši učenci boljš odgovarjali na vprašanje kot starejši učenci. Potem, ko smo gledali, kaj se je dogajalo, smo ugotavljali, da so v bistvu mlajši učenci res pil to znanje iz knjig, iz naših pogovorov. Starejši učenci so bili pa že bolj obremenjeni s temi nekimi družbenimi predsodki, pa tudi s tem, kaj mi od njih pričakujemo. Pri vsakem vprašanju so gledali, kje je tukaj hakelc, kaj hočemo, da oni odgovorijo. In smo v bistvu ugotavljali, da treba res ta pogovor o staranju načeti z otroki čim prej. Zato smo v naslednjem letu sodelovali predvsem s tistimi mladimi, ki bojo imeli na družbo prihodnosti največji vpliv. S tistimi mladimi, ki bojo v bistvu delali z najmlajšimi. Tako smo imeli predavanja za bodoče učitelje razrednega pouka in slovenščine in pa tako imenovan, recimo temu, projekt dvojnega branja z bodočimi vzgojitelji, torej z dijaki Srednje vzgojiteljske šole in gimnazije Ljubljana. Kaj mislim z dvojnim branjem? Njih smo najprej nagovorili kot mlade, ki se jih staranje tiče. Pododili smo jim v branje izbrano literaturo za starejše, mlade, za odrasle. Vključili smo tudi film, se spet pogovarjali tudi o bioloških pogledih na staranje in tako naprej. Potem smo jim pa predstavili tudi niz res kvalitetnih slikanic na temo staranje in spodbudili, da so pripravili program, kako bi oni na podlagi teh slikanic odprli dialog v staranju in delavnici in tako naprej v vrtcu. Na nek način pa smo takšno ta način dvojnega branja odprli pa tudi študenti Univerze za tretje življenjsko obdobje. Kaj pa tukaj mislim z dvojnim branjem? Tukaj smo, najprej smo pravzaprav obrnili ta način in nismo v dialog vstopali prek literature, ampak prek filozofskega dela. Jaz moram priznati, da sem v bistvu izkoristila tudi priložnost, da sem tokrat delala s starejšimi, da sem si lahko prvošla, da vstopimo prek filozofije. In sicer prek enega zelo zanimivega filozofsko-etičnega pogleda na staranja avstrijske filozofinje Silvije Stöler, ki se na eni strani naslon na Simone de Beauvoir, ki poudarja, da moramo pravzaprav v starih ljudeh, v starem možu in stari ženi prepoznati sami sebe, kakršni bomo. In da šele kot taki pravzaprav lahko sprejmemo sebe v celoti in gradimo neko medgeneracijsko družbo prihodnosti. Medtem ko Silvija Stöler potem to poanto Simone de Beauvoir dopolni še s poanto fenomenologa Marleau Pentija in prav, ampak tudi v otroku moramo pravzaprav prepoznati sami sebe, kakršni smo bili. In v bistvu je to tist temelj neke medgeneracijske družbe, kjer v bistvu vsi v drugih razumemo jih pravzaprav iz vidika samih sebe, kakršni smo bili in kakršni bomo in to je v bistvu ena podlaga za neko družbo, ki nikad podarja Simone de Beauvoir pravzaprav obremenjena s tem škandalom, da v bistvu starejše poriva na rob družbe in ne izkoristi v bistvu te moči, ki jo lahko prenese to medgeneracijsko sodelovanje. Skratka, mi smo potem na podlagi tega filozofskega teksta se spuščali tudi v literarna dela. Tukaj mogoče vidite figo Gorana Vojnoviča. Zakaj glih figo? Jaz, ko sem gledala različna dela, ki se ukvarjali, literarna dela, ki se ukvarjajo s staranjem, je bil na stvar, ki se je vse sponavljala in ki je kazala, kako pravzaprav je staranje še vedno tema, ki je tabuizirana v našem prostoru, je bilo to, da so staranje pa starostniki, pa detki pa babice, naprimer v literaturi prikazani ali kot osrednji liki, torej kot tisto, s čemer se avtor odločil, da se bo ukvarjal, ali pa jih ni. Namreč zelo redko so prikazani kot pravzaprav en integralen del neke mreže, kot nekaj, kar je en bistven del naše družbe in kot vpliva na ostale elemente. In to se mi zdi, da pravzaprav Goran Vojnovič v figi mojstrsko preseže. No, ampak še vedno nismo pri dvojnem branju. Zakaj dvojno branje z študenti Univerze za tretje življenjsko obdobje? Zdaj, ker smo zadnje srečanje, bilo pa pravzaprav srečanje ob kavi in slikanicah. In sicer smo želeli študente nagovoriti slikanicami ne samo kot tiste, ki bojo kakovostno slikanico brali otrokom, ampak tudi tiste, ki jih pravzaprav, ki so lahko primarni bralci slikanic. Namreč v zadnjem času res dobivamo v slovenski prostor zelo kvalitetne, zelo kompleksne večnaslovniške slikanice in prav tukaj moram reči, da je bil odziv najboljši. Potem, ko smo se slučajno čez par mesecev srečali s udeleženci te konference, so rekli, da je to pravzaprav tisto, ki je najbolj spremenil njihov pogled na literaturo, da res vzamejo v roke
slikanico in uživajo v bistvu v teh dveh načinih sporočanja, v tekstu in v ilustraciji. No, v letošnjem letu pa zaključujemo v bistvu ta niz projektov z zgodbami staranja. Zdaj, osrednji del zgodb staranja bo mednarodna konferenca, ki bo potekala 13. in 14. septembra v hotelu Centralu Ljubljani. Sicer bi radi na tej konferenci povezali različne aspekte tega projekta. Znanost, literaturo, filozofijo in pa v bistvu tudi prikaz praktičnih izkušenj, ki jih imamo z medgeneracijskim povezovanjem in osveščanjem o staranju. Tako z področja znanosti prihaja v Slovenijo Tom Kirkwood, ki je eden najvidnejših biologov staranja in bo pravzaprav predstavil ta biološki pogled na staranje. Potem bo na konferenci sodeloval profesor Zvezdan Pirtošek, verjetno ga večino od vas pozna, gre za v bistvu, vodilnega slovenskega nevrologa, ki bo predstavil predvsem pogled na nevrodegenerativne bolezni. In pa profesor dr. Gregor Majdič, ki bo v bistvu en tak zelo aktiven promotor znanstvenega napredka in bo pokazal, kaj še pravzaprav lahko znanost svojim znanjem doprinese za boljšemu razumevanju procesa staranja in v bistvu k usmerjanju procesa staranja. Eno zelo zanimivo predavanje se nam po moje obeta profesor dr. Ingrid Tomkovjak, ki je profesorica za popularne medije in literaturo in ki bo v bistvu pokazala, kako so, je motiv staranja medgeneracijskih odnosi, kako so prikazani v kultnem švicarskem delu Heidi, in kako so potem te motivi potem prenešeni v druge medije, naprimer ob filmskih adaptacijah. Tudi tukaj pravzaprav ne gre samo za neko nacionalno delo, ampak za delo, ki, kot bomo videli, v bistvu zelo vplivalo, ker je bilo eno prvih, ki je prikazovali te motive na to, kako so v bistvu te motivi prikazani v literaturi. In tist, kar smo mi v bistvu vrš razgledali čez projekt, to, kako mi nekaj prikazujemo v literaturi, pravzaprav zelo veliko pove o naši družbi in o tem, kakšen odnos imamo do tega. Docent dr. Valentina Hribar Sorčan je ena vodilnih etičark v našem prostoru in bo govorila predvsem o vprašanjih, ki se tukaj odpirajo na področju etike, torej vprašanje avtonomije starejših, dostojanstva starejših. Tilka Jamlik je bila skozi celotne projekte moja glavna sodelavka in tisti, ki delujete na področju dela z otroki ali pa popularizacije branja, sigurno poznate, ker je po moje najaktivnejša popularizatorka branja pri nas, ima številne izkušnje z družinskimi branji in medgeneracijskimi branji in bo tudi tukaj predstavila svoje izkušnje. Medtem, ko bo Nina Mauch-Hrovat pa že v nizu teh predavanj, ki prinašajo predvsem izkušnje, namreč ona ima pa res bogate izkušnje na področju dela s predšolskimi otroki in po eni strani zelo poudarja pomen branja, predvsem kakovostne literature, po drugi strani pa odkritega pogovarjanja z otroki, ker ni nobena tema pretežka, če znamo nasloviti to temo in če smo pripravljeni v bistvu se z otrokom o tej temi odkrito pogovoriti. Ker bi pa res radi v bistvu poleg teh znanstvenih predavanj predstavili tudi različne dobre prakse in v bistvu tudi povezali različna znanja, je pa zaenkrat odprt tudi recimo temu poziv, da nam pišete, da upišete kakšne svoje projekte, dobre prakse s področja medgeneracijskega sodelovanja ali pa osveščanja o staranju. Na podlagi vseh prijav, ki že prihajajo, bomo izbrali eno, da se bo predstavila v daljšem predavanju, ker bi pa radi v bistvu, da res predstavimo čim več znanja, bomo pa poskušali tudi ostalim omogočiti, da se na nek način predstavlja. Zdaj, tukaj je bila ideja predvsem, da bi imeli postre, da bi se dali tudi o postrih kaj povedati, lahko bi razstavili tudi informativno gradivo, če imate kakšne video posnetke, se jih lahko umesti tudi na spletno stran in tako naprej. Poleg konference bojo pa potekali tudi spremljevalni dogodki in sicer v sodelovanju založbo Zala prihaja v Slovenijo nemška ustvarjalka Antje Dam. Ljubitelji slikanice sigurno poznate, ker gre za eno izjemno ustvarjalko. Njena slikanica obisk je pa pravzaprav slikanica o medgeneracijskem povezovanju, pomenu aktivnega staranja. In organiziramo eno delavnico za otroke, ki jo bo vodila Špela Frlic. Mogoče jo poznate v bistvu kot eno najbolj aktivnih pripovedovalk zgod pri nas in bo z otroki tudi imela delavnico ustvarjalno. Antje Dam je v bistvu tudi
Ni ravno, ne bi rekla, da je ilustratorka, ker njene ilustracije so pravzaprav modeli tega in potem so noter fotografije in te modele tudi prinaša sabo. Skratka, to bo ta ena taka zelo zanimiva delavnica. Za prevajanje, za lažji pogovor med otroki in Antje bo pa poskrbela prevajalka Tina Mahkota. Potem se bomo pa z Antje Dam in pa še z dvema izjemnima slovenskima ustvarjalkama na tem področju z Ido Mlakar in Mašo Ugrizek pa srečali še na okrogli mizi, ker pa bomo spregovorili prav o tem, v bistvu, kako je staranje predstavljeno v literaturi za otroke v sliki in besedi. Potem v sodelovanju z mladinsko knjigo pripravljamo po okroglo mizo Starine, ne pa crkovine, ki bo pa spletena okrog skrivnih dnevnikov Henrika Grena. Tukaj gre pa v bistvu z uspešnico, ki prihaja iz Nizozemske in na videz lahkoten način v bistvu odpira teme, ki jih sicer zelo težko odpiramo v družbi. No? Pa se mi zdi, da tukaj avtorju res izjemno dobro jih uspe odpirati. In bomo v bistvu tudi iz tega literarnega sveta prehajali v druge. Z nami bo namreč dr. Simon Brezovar, ki je po eni strani strokovnjak za nevrodegenerativne bolezni, ima tukaj res bogato znanje, hkrati pa tudi navdušen bralec. In pa Mateja Hauser, ne vem, če poznate, pač gre za izjemno zanimiv projekt in sicer so se odločili v Domu starejših občanov v Radenci, da bodo svoje zaposlene izobraževali s projektom, ki se imenuje Dosareva bukvarna, ker morajo vsi zaposleni prebrati saj eno literarno delo, ki se ukvarja s tematiko staranja, potem se pa srečujejo na pogovorih ob knjigah. In v bistvu res vidijo, kako to prebiranje literature in srečevanje ob literaturi po eni strani jih povezuje in po drugi strani jim prinaša neko novo znanje. In pa urednica teh literarnih del, Darja Merinšek. Temu pa niti ne bi rekla dogodek, še en podaljšek projektov pripravljamo z založbo Miš. In sicer zato, da bi v bistvu lahko ta ideja projekta čim dlje živela, pripravljamo en paket izbranih dobrih knjig za vse starosti, ki se ukvarjajo s področjem staranja, ki ga bomo pa pospremili z didaktičnim gradivom. Skratka, z našimi izkušnjami, idejami, kako te knjige uporabiti pri delu z različnimi starostnimi skupinami v različnih kontekstih, mogoče kot izhodišče za pogovor o staranju ali pa samo za eno malo drugačno spodbudo branja, za srečevanje, za medgeneracijsko srečevanje in tako naprej. Skratka, prijave na konferenco že potekajo, do 26. so je potekajo zgodne prijave, potem pa pač vse do septembra še naprej možnosti za prijavo. Skratka, jaz upam, da vas je tale predstavitev nagovorila in da se v čim večjem številu vidimo septembra. Hvala.